Lepo pozdravljeni, gospod Damjan Racman, ste direktor založbe Primus. Ampak zdaj morda uvodoma, zakaj ste postali založnik, zakaj ste se odločili za to pot? Verjetno ste prej nazaj delali kaj drugega, ne? Ali ne? Ja. Dotaknil bi se predvsem mojega ozadja, družinskega, ki je bilo izrazito poslovno družinsko. In ni bilo nikor ločnice med poslom in privatnim življenjem. Stara mama je bila namreč zelo znana šivilja in je imela, ni imela pač nekega šivilske delavnice, ki je ki v najemu ali pa kakorkoli, ampak je to delala doma. No in jaz sem kot mulc bil prisoten ves čas, ker se je to odvijalo v naši hiši, imela je poleg kuhne ena soba, kjer je ona imela svojo delavnico. In v bistvu sem bil prisoten ves čas pri sprejemu strank. Imela je zelo, zelo pristen odnos z svojimi strankami. In sem v bistvu opazoval, kako se dela posel, kako se ta nek subtilen nivo posla za kulisje. In moja stara mama je bila tudi zelo dobra prijateljica z vsemi strankami, oziroma te, takrat so si lahko privoščile malo bolj premožne gospe, kostime in obleke, večerne toalete. In moja stara mama je to zelo dobro vladala in ker so te poslovne ženske hodile k nam, je ta osebni odnos bil na izrazito takem človeškem nivoju. Ni bilo enkrat, da je recimo neka direktorica podjetja sedela v naši kuhni, lupla krompir in jedla kosilo z nami. Tako da, v bistvu, to je neko okolje, ki me je takrat zelo zaznamovalo in znanje, ki sem ga potem tudi v svoji poslovni poti nekako podzavestno upošteval. Tudi stric je bil poslovnež, imel več podjetij, sicer ni imel otrok, jaz pa nisem imel očeta, tako da sem bil zelo navezan nanj in me je večkrat odpeljal, vzel sabo na kakšna poslovna potovanja, da si je krajšal čas. Ampak, ko smo prišli na destinacijo, seveda sem jaz bil prisoten tudi pri teh poslovnih dogovorih in sem opazoval te relacije, kako se sklepa posel, na kateri točki se lomi. V bistvu to kot mulc, se rečem, tam 10 let je bil stric zelo odprt, da mi je sploh omogočil to in sem mu zelo hvaležen za to. No, videl sem pa tudi, da se posel, recimo v nekem formalnem okolju, sicer dogovarja, ne, ampak dogovori se pa v zakulisju, ne, in to zakulisje mi je bilo meni zelo, zelo zanimivo. Ponavadi se to v gostilni potem zgodilo. Običajno. Običajno, ne. tako da to je neko tista usmeritev. In sem že takrat vedel, kot zelo mlad, kaj si želim. Želel sem si predvsem poslovanja. Te mi lahko danes rekli B2B, business to business, in veleprodaja. To me je zelo zanimalo in temu sem tudi težil. No, tudi en delček je prispeval drug stric, ki je bil malo bolj boemski. Je imel za tiste čase dolge lase, vozil se je z Diano. Bil je tako malo odstopaj od nekega poprečnega ruralnega okolja, iz katerega izhajam tudi. Izražal se je pa skozi kuhanje. In kmalo se ga tudi prepoznal v Emoni takrat in je postal šef kuhinje na jugoslovanski ambasadi v Iraku, v Bagdadu. No in njegova pripovedovanja, predvsem tega zakulisja, iz diplomatskega parketa,
ker gosti so bili seveda šejki, atašeji, veleposlaniki in tako naprej. In te zgodbe so se me zelo dotaknile. Tam sem, preko tega sem tudi spoznal, da kakorkoli, da so bili ti ljudje pomembni, na koncu so si vedno želeli neke človeščnosti, nekega preprostega pogovora, življenja, dobenih formalnosti kot takšnih, tudi hrana na koncu koncu. Na eni strani so seveda jedli te razne pogrinke in ne vem kaj vse, na drugi strani so pa največ imeli res ten krompir, pa kakšne čisto preprostega. Tako da, ja, stric je bil zelo predan tudi poslu, ne? In ta predanost poslu je tudi botrovala, da sem videl potem tudi iz njegovi dejanj, recimo, čisto ena situacija, je bil v Sloveniji, je, potem, ko je prišel v Slovenijo, je delal eno pogrinek za eno izbrano družbo in je drugem stricu, ker je bil pozbiratelj orožja, suno sablo, avstro-ogorsko, staro, jo prešpricu v srebrno barvo in potem naredil na bodalu. Seveda je bilo to spektakularno, ampak veliko manj spektakularno pa potem doma, ko je prišel, ko je brat zvedel, kamo je naredil. Tako da ja, to neko domačnost in takšno to okolje skušam ohranjati tudi v sedanjem podjetju. Z zaposlenimi smo zelo dobri prijatelji. Ni dobenih formalnosti, v bistvu omogočamo en drugem zelo veliko svobode. Ni kontrole, ni neke bi rekel, hierarhije kot takšne, zaposleni, vodstvo, ampak smo res dobri prijatelji in se družimo tudi izven delovnega časa, na raznih izletih, družina s kolesarstvo, predvsem veliko kolesarimo. Imamo tudi, recimo, kar je zelo pomembno, odprte prostore. Imamo eno pisarno, kjer smo vsi skupaj, nimamo ločenih prostorov in tu je pretok informacij na vseh nivojih, tudi skladišče, recimo, prodaja, IT, vsaka informacija, vse kroži, vse kar kroži. V enem prostoru. V enem prostoru in te informacije so včasih nepomembne, ampak so izredno, izredno pomembne za posel. Uh-huh. Tako da, to je v bistvu neka moja filozofija, to živeti predano, čisto brez vsakih nekih barijer, ker je tako tudi bistveno lažje. Ta svoboda je, ki jo nudimo in ki jo živimo, zahteva tudi odgovornost na drugi strani. Ampak ne bi nikoli zamenil koncepta. Sej, zanimivo, ne, gospod direktor, rekli ste, ni formalnosti, ni kontrole, ne, ampak na drugi strani verjetno rezultati pa morajo biti. Ne. Lejte, svoboda prinaša pred seboj ravno odgovornost. Ne. Vse je v bistvu v neki korelaciji in je pogojeno, seveda, to svobodo nam omogočuje dobri rezultati. In ko primerjamo recimo letošnje rezultate z lanskimi, naš cilj je seveda, da ohranimo oziroma izboljšamo rezultate in če bi ti rezultati bili slabši, bi seveda se mogli vse pogovoriti pa zadeve drugače zastaviti. Ne? Ampak imamo srečo, da v kompletni zgodovini podjetja, zdaj je že, gremo v 17. leto, je podjetje niti eno leto ni beležilo padca prometa, ne glede na preteklo leto. Tako da to res čutim kot nek uspeh, ne samo sebe, ampak seveda kompletne ekipe Primusa, ki živi to našo zgodbo. No pa očitno tudi ta vaš stil, ta vaš sistem, ne, očitno deluje, ne, ker sicer bi bilo drugače. Ne. Ampak vseeno, če pogledava, Slovenija je majhen trg, ne, kakorkoli obrneva, ne, sploh na tem knjigotrškem področju, ker vemo, da je
vsako leto ne vem koliko izdaj, ogromno izdaj se vsako leto zgodi. Zdaj, ste se kdaj vprašali, gospod Racman, kako pravzaprav uspevate, ne, da stalno nekako rastete oziroma ali pa da vzdržujete isti nivo? A so to naslovi tisti, so avtori tisti, ne? Verjetno imate tu srečno roko. Ja, izbor je zelo pomemben. Usmeritev, žanrska usmeritev je zelo pomembna. Moji začetki so segajo v leto 2002, ko sem kot študent s katrco potoval okrog. No, takrat mi je prvo knjigo zaupal prodajo Marjanu Gorevc, njegovo karmično diagnostiko. Takrat sem že v bistvu začrtal nek tudi žanrsko usmeritev, kar se tiče alternativnega zdravljenja naravnih rešitev. Tako da to sem videl, da je publika in potem smo se tudi v to smer založniško oziroma programsko usmerili. Je pa slovenski trg, bi rekel, po eni strani dokaj klaustrofobičen, smo omejeni zaradi jezika, ne, in pač števila prebivalcev. Na drugi strani pa omogoča tudi, bi rekel, dost prosto delovanje, ker recimo, če primerjamo recimo z delovanjem nekega večjega trga, jaz sem bil v Londonu na sejmu z slovenskimi izdajami, ki bi jih pač prevedli v angleški jezik in bi jih potem plasirali na angleško govoreče področje. In tam ne moreš lih prideti v prodajne kanale brez investicije in neke kontinuirane produkcije, ki jo moraš distributerju zelo, zelo natančno razložiti, ker distribuirati knjigo na večmilijonskem trgu je velik strošek. Zagotavlja. In distributerju nihče ne zagotavlja, da bo ta knjiga tudi prodana na prodajnih mestih. Ne. Se pravi, to mora založnik to zagotoviti nek marketing, neko, se pravi, da mora seznaniti javnost s to knjigo. Ne. Ker drugače distributer naredi samo strošek za distribucijo in to ne bojo ravno veseli, če porabijo, ne vem, 3000 evrov, da plasirajo knjigo, se pa nič ne zgodi. Ne. No, to v Sloveniji je malenkost drugače, trg je manjši in mi kot distribucijska hiša tudi smo, nismo samo založnik, smo tudi distributer in tiskar. Predvsem distributer v tem kontekstu. Omogočamo avtorjem, manjšim založbam plasma na trgu. Tako da, ja, nekdo, ki napiše knjigo, ki ima odprto podjetje oziroma SP, lahko pride do nas in si seveda zagotovi plasma knjige na slovenskem trgu. Recimo, kako sem rekel, zunaj ni tako enostavno. Pa čutite, imate občutek ali pa nazadnje tudi znanje, ne, ko dobite nek tekst v roko, pa rečete, to pa bo uspešnica. Ja. Je to malo preveč? Zdaj že toliko let sodelujemo z tujimi agencijami in založbami, ki producirajo knjige oziroma avtorje, ki so že zunaj bestselleri, se pravi uspešnice, in se potem malenkost naslonimo na njihov marketing in na njihove reference in potem izbiramo takšen program. To so že stalna sodelovanja. Tako da že približno vemo, poznamo že našo publiko in potem je izbira dokaj lahka. Ne. Drugače je recimo slovenskimi avtori. Ne, v našo hišo prejemamo veliko rokopisov. Že od preteklosti smo jih. Tako da... Ampak je to vedno povezano z stroški produkcije in neznani avtor kot takšen. Vsaka zgodba je edinstvena po svoje, ampak težko jo je na nek način predstaviti in vlagati marketing njo. Predvsem, kar je povezano z velikimi stroški produkcije, recimo preko je bilo predvsem offset tisk in se je vse skupaj
odvijalo z dosti visokimi nakladami, da si sploh lahko, tam je 300, pri offsetu je 300 kosov nekje minimum. To je pa že za prodati za nekega neznanega avtorja, bi rekel, kar že zalogaj. Ne? No in digitalizacija tiska, se pravi digitalni tisk, nam je pa omogočil, da smo lahko začeli izdajati tudi avtorje, slovenske avtorje, seveda po izboru uredništva mora iti prek uredniškega filtra, da ocenimo tekst, da vidimo, kako poteka besedilo, zgodba in tako naprej. In se potem knjiga natisne v inicialni nakladi, nekje 150 izvodih. Ta oprema te zbirke avtorji je dosti uniformirana, tako da tudi tukaj skušamo stroške nekako znižati, ampak ne glede na to, je v zbirki avtorjev šlo do zdaj že čez 100 slovenskih avtorjev in na kar sem izredno ponosen. Mm. Nekateri izmed njih so tudi postali uspešnice, recimo imamo par zvenečih imen kot Jure Godler, Kazino Banale, njegova zadnja knjiga je bila natisnjena več kot 1000 izvodih, recimo Barbara Pešut, soproga od Magnifica, je tudi izdala par knjig, tudi izredno lepo so bile tudi izredno lepo sprejete. Vmes pa je tudi, me preseneča res takih biserov avtorskih, eden izmed njih je moj bek iz ruskega odvetništva, ki je gospod Prinčič opisal v bistvu prepis dnevnika svojega starega očeta, avstro-ogrskega častnika, ki so ga Rusi zajeli in njegov bek skozi Malo Azijo, potem v Slovenijo, to je izredna zgodba, ki bi bila res, bi bilo res velika škoda, če bi bila spregledana v slovenskem knjižnem prostoru. Gospod Racman, povejte še to, kakšen okus imajo danes Slovenci, po katerih delih radi segajo, skozi vaše izkušnje seveda, da na zadnje tudi skozi prodajo, ne? Kaj je tisto, kar imajo danes radi kot svoje osebno branje? Rekli ste že ti priročniki različni, ne? To zagotovo je na področju duhovnosti in tako naprej. Pa vendar, kako vidite vi to? Zelo različno. V bistvu jaz lahko ocenjujem tisto, kar izide pod okriljem naše založbe, kar so pač te priročniki, bi rekel, alternativne. V bistvu se dotika holističnega zdravja, ki zajema duh, telo, mental, in pač telo. Tako da te naše zbirke so nekako ločene po teh področjih in v bistvu te priročniki imate glih pred sabo, placebo ste vi, recimo, ko telo reče ne. To so knjige, ki so šle v tisočih izvodih naklade. Imamo pa tudi na drugi strani recimo knjige ostalih založb, recimo Tadeja Goloba Jezero, ki je izredna zgodba, ne, tudi izredno sprejeta med publiko. No, omenil bi tukaj tudi Mileno Miklavčič, Ogen, Ritni, Kače, Niso za igrače, je gospa uspešnica v naši distribuciji, ki je res tudi, ne bi zdaj v številka, ampak zelo visoke številke. Tako da, zelo različno, no. Bi rekel, Slovenci so, bi rekel, zelo, zelo, zelo dobri bravci. No. Uh-huh. Sploh pa v tej digitalni dobi, kjer knjiga pomeni odmik od ekranov, ker kakorkoli pogledamo, je slike, ki jih prejemamo preko raznih ekranov, nam siljujejo neke, je vpisno, je neka končni format in ne pušča dosti domišljije. Ne. Pri knjigi je pa še vedno to neko sporočilo
ki ga preda avtor preko pisane besede, naša kreacija ustvarja okolje, v kateri se, se zgodba odvija. Saj, lahko je napisano, da je rjav list, ne? Ampak ti izbiraš v svoji kreaciji odtenek barve. Odtenek barve. Tako da, ja, ta domišljija in, in to potem vpliva tudi na, na kompletno bivanje človeka kot takšnega mimo teh digitalnih medijev, ki nas omrežujejo na vsakem koraku. Recimo v Silicijevi dolini imajo kampuse, kjer v bistvu te inženirje spravijo tu in tam in kjer morajo odložiti vse tablice, telefone in vse in berejo knjige, igrajo šah in tako naprej. To je ta odmik od te realnosti, v kateri zdaj živimo. Veste, kaj je še prednost knjige? Izjemno lepo diši nova knjiga, ne? Duh ima. Neverjetno. Ekranne diši. Ja, res. Jaz sem to srečo, da sem res obkrožen s knjigami in doma in služi se sploh, ko pridemo v skladišče in ko pride kaka stranka tudi na osebni prevzem, ne? Kot v pravljici se počuti in kako lepo diši. Ja, res, ja. Ja, morda, če zaključiva, kakšni so načrti, kakšna bo vaša založba čez 5, 10, 20 let? Ja, naša založba je v bistvu, založba je en steber našega delovanja. Mi smo, kot sem že omenil, tudi tiskar, distributer. Potem, zdaj smo se, zadnje čase se smo ustvarili še en produkt, to distribuiramo kartone za ovoje, za knjige. Se pravi, ker ob razmahu spletne prodaje se je pojavila potreba po pošiljanju knjig, ne, in ti moraš v nek ovoj dati in smo te kartonke potem začeli tudi distribuirati našim partnerjem, poslovnim partnerjem in tudi mi jih veliko porabimo, tako da to je še eno področje, s katerim se ukvarjamo, pa zdaj imamo v fazi še širitev skladišča, dograditev, malo premalo prostora, čeprav imamo kar veliko kvadraturo, tako da, ja, pa delati srčno in predano, to je predvsem cilj. No, naj s temi mislimi zaključiva naj en današnji pogovor. Jaz se vam seveda lepo zahvaljujem, da ste prišli, da ste nam nakratko predstavili vašo založbo, vaše delo tudi. Želim vam obilo uspeha še naprej na poslovnem, osebnem področju in upam, da se še kdaj srečava. Hvala za povabilo. Hvala.